Dogodek so pripravili z enim namenom – prek druženja in športa pomagati socialno ogroženi družini, ki bo prejela celoten izkupiček z dogodka. Družino bodo izbrali na Centru za socialno delo Trebnje. Čisto spontano odločitev, zato ker vem, da lahko športom pomagamo tudi tistim, ki mogoče ne morejo migati in se mi je zdelo tu, pač nič ne se stane, če enkrat nekaj dobrega naredimo. No. Pa je premalo tega, se mi zdi. Da bi privabili čim širši krog športnikov in rekreativcev, so organizirali več tekem. Z odzivom ljudi so bili zadovoljni. Prijavljenih je 8 ekip nogometu za nogometni turnir, 6 ekip za košarkaški turnir. Skupaj smo zbrali, bo še ob 15.15 začnemo s tekom, tako da mislim, da bo kar nekaj ljudi. No. Dobrodošel je bil prav vsak, ki se zaveda, kako pomembna sta gibanje na eni in dobrodelnost na drugi strani. Definitivno v Trebnjem je premalo takih dogodkov po športnih aktivnosti. Glede na to, da športom lahko nekomu pomagamo, sem se odločil sigurno, da se tudi iz tega dogodka deležim. No, že se s fanti vidimo doma, odigramo po dolgem času, ko se vidimo bolj malo enkrat ali pa dvakrat na 14 dni in tudi to. Ni, itak je dobrodelni namen, tako da tukaj prvo je druženje. Ne. Licitirali so tudi dres rokometaša Mihe Zarabca in štartno številko s svetovnega prvenstva alpske smučarke Vanje Brodnik. S prispevkoma domačih vrhunskih športnikov so na licitaciji zbrali 230 evrov. Zdela se mi lepa gesta, da dam svojo številko iz svetovnega prvenstva, s katero sem dosegla 12. mesto. Sicer mi zelo veliko pomeni, ampak sem rekla, da za tako stvar pač dam brez problema. Meni se zdi pravilno, da se Trebnje zbere ob takih prireditvah. Mislim, da je kljub temu še premalo tega. Lepo je videti vse Trebance na kupu, da se ukvarjajo športom. Letos so dogodek pripravili prvič, želja pa je, da postane tradicionalen.